Naš naslednji govorec je kolega Janez Starman. Tukaj je napisan kot predsednik odvetniške zbornice, sicer je pa tudi član upravnega odbora Društva mediatorjev Slovenije. Ves čas aktivno dela in pomaga in je tudi trener in je res nekdo, ki mediacijo živi. Kot odvetnik pa seveda tudi zbornica je ustanovila svoj mediacijski center in izobražuje odvetnike za mediatorje. Tako da bomo zdaj slišali pogled odvetnik in mediacija našega spoštovanega kolega Janeza. Janez, izvoli. Lep pozdrav vsem. Pozdravljam res vse. Zelo veliko nas je, jaz sem navdušen. Evo, tukaj kaže, da 88. To pomeni, da je ta dogodek ne samo uspel, ampak tudi zelo pričakovan. Pozdravljam tudi vse odvetnike, ker vidim, da jih je zelo veliko prisotnih in moram reči, da je tema, ki jo imam na nek način za obdelati, bi jo začel na tak način, da zagotovo se moram zahvaliti Društvu mediatorjev Slovenije ali pa da se moramo tudi odvetniki, ker je društvo bil tisti začetni pogon in motor, ki je vzpodbudil, da so seveda mediatorji, ki so bili hkrati odvetniki, prišli do zamisli in potem tudi to v letu 2017 realizirali in ustanovili svoj mediacijski center. Če se navežem na to, kaj je čisto na začetku Srdjan povedal, v bistvu je mene mediacija zasvojila, dajmo tako reči. Jaz sem nek odvisnik, pozitivni odvisnik. In mislim, da je ravno ta občutek, da v mojem poklicu ali pa v našem poklicu odvetništva, kjer smo navajeni delati v zelo skrajnih ali pa izrednih razmerah in biti sposobni iz in v vlogo in iz ene strani na drugo stran preskakovati, hkrati pa vedno celo plačani, ne boste verjeli, za najti rešitev, ker to je naša naloga, to je tisto, za kar nas stranke najamejo, je potem seveda mediacija meni bila zelo blizu in me je po svoje presenetilo v začetku mediacij v Sloveniji, da so bili odvetniki ali pa kar nekaj odvetnikov zelo veliki nasprotniki mediacij. Nekako so šteli, da je mediacija, kako ne rečem, konkurenčna ali da je mediacija nekaj, kar izključuje, kar ni skladna, kar sploh ne pride v poštev. Zdaj, jaz vam bom prebral nekaj, kar piše v našem kodeksu odvetniške etike, ki pravi, da razpoloženje stranke do nasprotne stranke ne sme biti merilo za odnos odvetnika do te nasprotne stranke. In da mora odvetnik z neosebnostjo in obzirnostjo do nasprotne stranke skušati preprečiti zaostritev spora in doseči mirno rešitev. Torej, mi imamo že v našem kodeksu, po moji oceni zelo, pa še na določenih drugih delih, zelo jasno napisano, da je preventivni način pristopa strani odvetnikov tisto, kar je edino ta prav. Moram reči, da je v 15 letih delovanja, ali pa še celo več, ampak dajmo, glede na to, da smo na konferenci ob tej naši obletnici, da je zagotovo v zadnjih 15 letih tudi med odvetniki mediacija postala nekaj bistveno bolj domačega, bolj sprejemljivega in tudi nekaj, česar se odvetniki poslužujejo, preden grejo na sodišče. Torej, morda čisto za pregled, ni veliko, ampak vendarle, torej od leta 2017 pa do, rečemo 2020, zdaj za 2021 še nimamo, je bilo približno 50 mediacijskih postopkov v našem mediacijskem centru. Zdaj, to je lahko veliko, lahko je malo, dejstvo je, da v Sloveniji mediacije živijo pretežno v obliki sodišču pridruženih mediacij, to je dejstvo, torej mi še vedno imamo, bomo rekli, težavo ali pa ne težavo, kako nagovoriti, kako dobiti stranke, kako dobiti soglasja. No in seveda odvetniki so tukaj pomemben sogovornik.
Zato jaz osebno sem v nekem trenutku prevzel celo vodenje tega mediacijskega centra in tudi z veseljem še vedno sodelujem v Društvu mediatorjev Slovenije, ki je tudi za svojim mediacijskim centrom zdaj na nek način začelo. Ravno zato, ker mislim, da če bi odvetnike navdušili, bi potem odvetniki naredili veliko dela za nas. Torej bi odvetniki svoje stranke tudi prepričali. V času tako imenovanega zaprtja javnega življenja v lanskem letu je bilo izvajanje mediacij, tudi kot odvetnik sem sodeloval preko spleta, o tem bo naša Simona več povedala, ampak dejstvo je, da je recimo mediacija nekaj, kar je bistveno lažje delati po spletu kot katerokoli drugo opravilo, ki ima neke vrste povezavo z sodno oblastjo, čeprav ni mediacija sojenja. Zaradi tega jaz seveda vidim veliko bodočnost, pa ne zato, ker bi si želel, da bo ta virus še vedno prisoten med nami, ker moje osebno mnenje je, da smo ljudje bistveno bolj hudobni od virusa in bomo mi to zagotovo ga uničili, tako ali drugače. Ampak zaradi tega, ker je dostopno. V bistvu mediacija je lahko dostopna in lahko sicer s tem neosebnim nekoliko, ali pa kako ne rečem, brez tega direktnega stika, še vedno zelo kvalitetno se da izvesti mediacijski postopek, če je na drugi strani volja. In moram reči, da so bile te mediacije tudi uspešne in tudi zahvala Gordani, da je skupaj z mano ali pa sama, pa vsak po svoje, uspela prepričati, da pa tiste omejitve, ki sicer veljajo za sojenje v teh časih, ne veljajo za mediacije, ker je bil to velik premik, mislim, da večji kot katerakoli druga beseda v nekih normalnih časih, da nekdo je res pomislil, ja pa res, saj to pa res ni sojenje, ne? Torej pol ne velja odredba Vrhovnega sodišča za mediacije. No in to nam je zelo veliko pomagalo, ker sicer bi pa res veliko sporov, ki so bili pereči, ostalo nerešenih ali pa celo bi prišlo do eskalacije ali pa do poglobitve ali pa celo do nekih skrajnih situacij. Kaj vam lahko še povem? Lahko vam povem, da seveda jaz v mediacijah se vedno znova učim, vedno znova me presenetijo kolegi, presenetijo me stranke, tudi v negativnem smislu, večinoma pa seveda pozitivno. Jaz sem na par predavanjih, ko sem študentom moral na nek relativno enostaven način pojasniti, kaj je mediacija, uporabil eno prispodobo iz enega filma, ki ne vem, če ste ga gledali, moji otroci so ga zelo radi, pa jaz tudi, Avatar. Torej v Avatarju so te modra bitja, modri, bomo rekli, ljudje ali pa bitja, ki uporabljajo en zanimivo izrazoslovje. Eno od teh izrazoslovij je I see you. Torej I see you v seveda prenesenem pomenu zagotovo ne pomeni, da jaz te vidim. Torej I see you v pomenu, kot ga uporabljajo v jeziku teh modrih bitij, je, da te čutim, da te vidim, da te slišim, torej da enostavno razumem tisto, kaj si. In dejansko je to. Torej tako jaz razumem mediacijo. Mediacija je sposobnost uživeti se, razumeti in seveda tudi hkrati malo potrkati na dušo in na srce, zato da ljudje sprevidijo, da je treba tudi prevzeti odgovornost za svoje ravnanje. In ko enkrat to na nek normalen način ali pa kako ne rečem sprejemljiv način narediš, nisem še doživel, da bi bil rezultat ali pa odziv negativen. Odvetniki so pomemben gradnik in pomembni udeleženci v samem postopku mediacije. Odvetnike jaz vedno naslavljam kot moje pomočnike, kot nekoga, ki meni pomaga hitreje razumeti, v čem je dejansko spor, kot nekdo, ki ima bistveno bolj, kako ne rečem,
razčiščen in pa jasen odnos s svojo stranko, in pa nekdo, ki mu stranka zaupa in zato je meni res v pomoč, da lahko od njega izvem tudi skozi neke vrste, morda včasih malo grobo ali pa nujno potreben del mediacije, da se postavimo na trdna tla, če lahko tako rečem. Seveda odvetnik, ki zna svoje delo delati in ki zasleduje, bomo rekli, cilj največje koristi svoje stranke, bo to naredil. Ni pa vedno enostavno. Torej, naš poklic je zahteven, vedno bolj, in seveda veliko kolegov, ki me morda zdaj posluša, bo se strinjalo, da v bistvu odvetnik na koncu je odvetnikom lastna stranka tista, ki je na nek način lahko največji sovražnik, no, dajmo tako reči. Torej nekdo, s katerimi moraš zelo paziti, kakšen odnos imaš in ga gojiti in na nek način pripeljati do konca. Morda še za zaključek, torej imamo seveda trenutno v naši zbornici 85 mediatorjev iz vrst odvetnikov. Prizadevamo si, ravno kar teče, je v teku izobraževanje osnovno. Seveda to ni namenjeno samo odvetnikom, tudi te mediatorji na naši listi niso samo, so lahko tudi drugi. Je pa res, da je to stanovska mediacijski center in je logično. Torej, jaz si bom kot predsednik naše zbornice, pa tudi kot član društva prizadeval, da bi praktično čim več odvetnikov izobrazili, tudi če ne bojo delali kot mediatorji, ker to je utopija, da bi vsi delali ali pa da bi sploh delali, ampak že to, da poznajo veščine in tehnike in da razumejo, kaj je mediacija, je zagotovilo, da bojo svoje delo opravljali še boljše kot ga in zagotovilo, da bojo alternativni načini reševanja sporov zagotovo prevladovali. Morda, če se za konec še navežem na to, kar je Gordana povedala, da res na prvo žogo ne gremo na sodišče, da poskusimo še kaj več. Seveda, tudi morda dostopnost v smislu, še vedno za moje pojme, morda, pa zdaj je mogoče to malo bogokletno, ampak morda celo prepoceni je pri nas dostop do sodišča, čisto preprosto povedano. Torej, to je, v teh časih vidimo, da žal neka mera prisile ali pa na nek način spodbude, no, če uporabim lep izraz, za neko alternativno reševanje sporov in tisto, kar smo na zadnji konferenci imeli, določena mera uvedbe nekega obveznosti ali pa vsaj procesne predpostavke, tako kot je zdaj v družinskem zakoniku, vsaj to predhodno svetovanje ali kaj podobnega, je morda res na mesto in bodočnost tudi zato, da se stopnja kulture in razvoja teh medsebojnih odnosov razvijevata pravo smer in odvetniki smo tukaj pomemben gradnik tega. Tako da odvetniki zagotovo zagovarjamo mediacijo. Jaz osebno vidim tukaj priložnost za odvetništvo, ne pa konkurenco in jemanje dela in mislim, da z pravim pristopom bomo tudi razvili en cel nabor alternativnih načinov reševanja sporov, kjer bojo odvetniki lahko celo ne samo v vlogi odvetnika, ampak tudi v kakšni drugi vlogi. Tako da društvu hvala, hvala vsem ustanovnim članom, da ste vztrajali in hvala vsem ostalim, ki še vedno vztrajate in tudi vsem, ki ste danes prisotni, ker brez vas in brez vseh, ki želijo dobro, zagotovo tej naši državi se ne piše v redu. Tako da evo, bodite v redu, jaz mislim, da sem svojih 10 minut izkoristil. Najlepša hvala. Hvala ti, Janez. In tudi hvala za ta zanimiv pogled, stališča zbornice, ne samo tvoj pogled kot odvetnika, ampak tudi pogled predsednika zbornice, kaj zbornica lahko naredi in zbornica je naredila
veliko, tudi moram povedati, veliko članov, mogoče bomo kdaj naredili eno analizo, kdo so naši člani, ampak vem, da veliko naših članov je odvetnikov, in seveda tvorno sodelujete pri delu, ne samo društva, ampak seveda tudi pri promociji mediacije. In tako kot rečejo v Ameriki, odvetnik je doorkeeper, ta, ki drži vrata za mediacijo, ali jo bo odprl, ali bo pa zaprl. Kako bo stranki prikazal, ali je to nekaj dobrega ali ne, ko pride recimo ponudba druge stranke, ali pa če so že na sodišču, ponudba sodišča za mediacijo. Tako da vloga odvetnika pri tem, da pride do mediacije, je ogromna. Tukaj res je treba računati na to in seveda delati z odvetniki. Društvo želi sodelovati tudi mediacijskim centrom v odvetniški zbornici, tako kot z vsemi, da bi res razširjali to idejo in da bi videli tudi odvetniki svoj interes, kaj lahko dobijo, če se bojo razvijali neke nove te smeri ali načini reševanja sporov v naši družbi, bojo lahko odvetniki, mediatorji s temi svojimi veščinami gotovo dobili tudi nek nov posel, če tako rečemo, neko nove zadolžitve, ki so zanimive in seveda tudi lukrativne, normalno. Je pa v sami mediaciji vloga odvetnika izjemno velika in tudi, ko učimo naše tečajnike, rečemo, nikoli ne pridete vam skriž z odvetnikom, ker potem mediacija je konec. Mediator se trudi z odvetnikom sodelovati, da pride naprej, da stranki odvetnik lahko pomaga. Tako da ta del je izjemno pomemben in mislim, da smo tudi na sodiščih dobro naredili, da smo vključili med mediatorje tudi odvetnike, ne pa samo sodnike, kot mnoga, žal, ta poklicna združenja izključujejo vse, razen svojih, na sodišču pa nismo tega naredili in smo vključili razne poklice med mediatorje, ker to je nekaj res širšega, ni samo za eno vrsto in sploh ni samo, da bi bili pravniki, so lahko tudi drugi. Tako da hvala za to videnje in tudi za sodelovanje.